Pomurje je včeraj obiskala srbska delegacija na čelu s predsednico srbskega parlamenta. V naših krajih so v družbi Dejana Židana zaključili dvodnevni delovni obisk. Več o tem pa v Pomurskem dnevniku, kjer poročamo o odprtju novih razstav v Soboški galeriji. Govora pa bo tudi o dogodku Fit in Palačink Sit in izjemnem zanimanju za povratno tekmo Mure in Makabija. Glejte nas vsak delovnik ob 18.20 in 21.30. Bodite v naši družbi.